Patriarhov most, jekleni rešetkasti most, je namenjen prometu pešcev čez reko Moskvo, ki povezuje katedralo Kristusa Odrešenika z Berzenevsko v središču Moskve. Zgrajen je bil leta 2004. Most Patriarhov velja za enega lepših mostov v Moskvi. Turisti pa ga imajo zelo radi zaradi pogleda na Kremelj, ki ga lahko občudujete, ko ste na njem. Katedrala Kristusa Odrešenika v Moskvi je posvečena rojstvu Kristusa, je ruska pravoslavna cerkev nedaleč od moskovskega Kremlja na levem bregu reke Moskve. Za 103 metri višine je najvišja pravoslavna cerkev na svetu, je eden najbolj znanih simbolov Moskve in Rusije. Prvi tempelj je bil postavljen v čas zmage ruskega ljudstva nad Napoleonom. Tempelj je zasnoval arhitekt Konstantine Ton. Uradno so ga odprli 1883. leta. Ogromna in izredno draga katedrala je bila na koncu posvečena leta 1883. Sovjetska vlada jo je iz dokaj očitnih razlogov izločila zaradi uničenja in leta 1931 razstrelila, da bi lahko ustvarila predlagano palačo Sovjetov, eno najvplivnejših del arhitekture. Zasnova, ki jo je odobril Stalin, bi stala več kot 400 metrov visoko, na vrhu pa bi bil ogromen Leninov kip. Šele temelje so postavili, ko je druga svetovna vojna nenadno končala tako ambiciozen projekt. Stalinov naslednik Nikita Hruščov je projekt opustil in na njenem mestu je bil zgrajen bazenski kompleks, največji na svetu, ki je bil celo leto zdrževan pri temperaturi 27 stopinj Celzija. Simbolični pomen kraja je bil ponovno potrjen po padcu Sovjetske zveze, ko je ambiciozni moskovski župan Jurij Luško združil moči z pravoslavno cerkvijo, da bi oživil katedralo pri 360-milijonskem projektu obnove. Nova katedrala je bila dokončana leta 2000, temelji na Tonovih originalnih načrtih, vendar je zgrajena sodobnimi gradbenimi materiali in je opremljena s klimatsko napravo, telekomunikacijskimi napravami, dvigali in podzemnim parkiriščem. Obiskovalci si lahko katedralo ogledajo le kot del organizirane ture, katere eden od vrhuncev je panoramski pogled 40 metrov visoke opazovalne ploščade. Sedanja tempeljska zgradba je bila odprta 19. avgusta leta 2000. 10.000 vernikov se lahko udeleži cerkvenega bogoslužja. Njegov tloris ima obliko križa z enako dolžino rok, njegova širina je približno 85 metrov. Višina kupole z glavo je 103 metre, 1,5 metra više kot drugi največji ruski cerkvi Isakijevski templja v Sankt Peterburgu. Ima 4 cerkvene zvonove, najmanjši tehta peton, največji, ki zvoni le ob slovesnih priložnosti skoraj 30 ton. Katedrala je zgrajena v tako imenovanem rusko-bizantinskem slogu. Osrednji element njenega prostora je oltar s skoraj 27 metrov visokim ikonostasom v obliki kapelice. Njegov osprednji del je posvečen Božiču, bočno pa sta ikone s kanoniziranim knezom Aleksandrom Nevskim, severni oltar, in svetim Nikolajem od Mira, južni oltar. Največja freska s premerom do 16 metrov je nameščena neposredno nad glavno kupolo in predstavlja trojico nove zaveze. Vse freske, ki krasijo notranjost, je oblikovala Ruska akademija umetnosti. Spomenik ruskemu carju Petru Velikemu je 98 metrov visok, ki se nahaja na zahodnem sotočju reke Moskva in odvodnega kanala v središču Moskve. Na visoki konstrukciji je bronasti brod, ki simbolizira Rusijo, na čigar krmilu stoji car Peter Veliki s svitkom v roki.
Iz armirano-betonskega temelja s pomočjo umetnih vodnjakov se nenehno dviga voda v obliki valov, kar ustvarja iluzijo, da se ogromna ladja premika. Moskovska državna univerza Lomonosov je vodilno rusko raziskovalno in izobraževalno središče in najstarejša ruska univerza, ki jo je leta 1755 ustanovila cesarica Elizabeta I. iz doma Romanovih na predlog članov Cesarske akademije znanosti in likovne umetnosti Mihajla Vladimira Lomonosova. Več kot 60 ruskih visokošolskih zavodov spremlja svojo zgodovino. Večina od vseh 26 mednarodno priznanih ruskih znanstvenih društev in 9 združenj je bilo ustanovljenih na podlagi Lomonosova. Leta 2009 je ruski predsednik Dmitrij Medvedev podpisal zvezni zakon o Moskovski državni univerzi Lomonosov. Stadion Lužniki, natančneje velika športna arena olimpijskega kompleksa Lužniki, je olimpijski stadion v Moskvi in največji stadion v Rusiji. Ima kapaciteto 81 tisoč sedežev. Stadion je del olimpijskega kompleksa Lužniki, ki se je preimenoval Leninov stadion. Ime Lužniki izvira iz pretežno močvirnega območja, kjer je bil zgrajen stadion, kar v prevodu pomeni ribnik luža. Stadion se večinoma uporablja za nogometne tekme FK Torpedo iz Moskve, ki je tudi lastnik celotnega športnega kompleksa in za tekme FK Spartak iz Moskve. Je eden redkih evropskih stadionov za umetno travo. Umetna trava je potrebna zaradi hladnega ruskega podnebja, navadna trava se po zimi uniči in zamenjava stane zelo veliko. Lužniški metromost, znan tudi kot metromost, je dvoetažni lok mostu, ki nosi cesto in metro čez reko Moskvo. Povezuje sosedsko stadiona Lužniki z Vrabčevim hribom. Metromost je edinstven po tem, da je metro postaja nameščena neposredno na njem. Postaja se imenuje Vorobijovi gori, v prevodu Vrabčev grič.
Po ogledu Lomonosove univerze se zapeljamo po Kosiginovi ulici in zavijemo na Mosfilm Moskvo, ulico, kjer so v glavnem tuja veleposlaništva. Nato zavijemo na Minsko ulico, kjer je kompleks stanovanjskih stopnic. Mimo spominske mošeje Šahada in zavijemo na Kutuzovo avenijo. Poklona gora je 171 metrov visoka in je ena najvišjih točk v Moskvi. Od leta 1936 je to območje del Moskve in zdaj vsebuje park zmage z številnimi tanki in drugimi vozili, ki so se uporabljali v drugi svetovni vojni. Tu je muzej velike domovinske vojne. Pred nami je obelisk iz jekla posebne trdnosti, ki tehta 1000 ton, in višine 141 metra, vsaki 10 cm pomeni dan vojne. Prekrit je z bronastimi reliefi. Na nadmorski višini 122 metrov do stele je bil postavljeni 25-tonski bronasti kip boginje zmage Nike. Ob vznožju obeliska na granitnem podiju je kip svetega Jurija, ki je s kopjem zadel kačo, simbol zmage dobrega nad zlom. Zgodovinsko gledano je imel hrib velik strateški pomen, saj je omogočal najboljši razgled na rusko prestolnico. Njegovo ime je izpeljano iz ruščine, za prikloniti se, saj naj bi se vsi, ki se približujejo prestolnici Zahoda, tu poklonili. Leta 1812 je bilo to mesto, kjer je Napoleon zaman pričakoval, da mu bodo Rusi prinesli ključe Kremlja. Znamenita upravna zgradba vlade Ruske federacije, imenovana tudi kot Bela hiša, se nahaja na nasipu Krasnopresneskaja. Z leti je bil v njem Vrhovni svet in vlada, Vrhovni svet Ruske federacije, od leta 1994 pa je dom vlade Ruske federacije. Zasnovo stavbe sta razvila arhitekta Steler in Čečulin, gradnja pa je bila končana leta 1980. Skupna površina vladne stavbe je 172 tisoč kvadratnih metrov. Zunaj je stavba obložena z belim marmorjem. Barvni marmor in dekorativni kamen so bili uporabljeni pri notranjem oblikovanju. Glavno stopnišče s klančinami od glavnega vhoda vodi na hodnik, na nasprotni strani pa je dvorana za sestanke in koncerte s svojo avlo in predverje. Stavbo krona majhen stolp z pozlačenim grbom Rusije in zastavico, na kateri je pritrjena državna zastava. Razkošen hotel Radisson Royal se nahaja v stalinističnem nebotičniku na križišču ulic Kutuzovski prospekt
in novi Arbat v Moskvi. Ponuja brezplačen Wi-Fi, notranji bazen in sodoben spa. Hotel ima 505 sob, 38 apartmajev, 5 restauracij, konferenčni center, banketno dvorano, knjižnico, spa, wellness center s 50 metrov notranjim bazenom in floto jaht Moskva River. Obstaja tudi približno 1200 originalnih slik najvidnejših ruskih umetnikov prve polovice 20. stoletja. Mi smo si ogledali dioramo Moskve, prestolnice Sovjetske zveze v merilu 1:75, ki prikazuje zgodovinsko središče Moskve in okolico mesta leta 1977, ko je nastalo umetniško delo. Edinstvena moskovska diorama je bila narejena leta 1977 na zahtevo Ministrstva za zunanje zadeve za nacionalno razstavo v ZDA. Ta diorama je postala senzacija, vsak dan si jo je v parku Der v New Yorku ogledalo do 40 tisoč ljudi. Kasneje v 80-ih letih so to dioramo odnesli v Italijo, Turčijo, Bolgarijo, Veliko Britanijo, Nemčijo in Francijo. Ko se je končno vrnila v domovino, je bila najprej prikazana na razstavi gospodarskih dosežkov v Moskvi. Leta 2007 je hotel kupil moskovsko dioramo, ki so jo skrbno restaurirali in prenovili. Diorama prikazuje območje središča Moskve in okoliški sosesk od Sofiskaje do Luzneckaje pomolov, kot so izgledali leta 1977. Vsebuje številne podrobnosti in visoko stopnjo natančnosti. Svetlobna oprema ustvarja iluzijo, da spreminjanje vpliva dnevne svetlobe ali noči. Med aktivnim načinom lahko predstavite dioramo v ruskem, angleškem, francoskem, nemškem in kitajskem jeziku. Bolšoj teater, veliko gledališče, je gledališka, operna in baletna hiša v središču Moskve. Gledališče je eno najpomembnejših opernih in baletnih hiš na svetu. Začetek Bolšoj teatra sega v marec 1776, ko je gubernijski prokurator knez Urusov pridobil najvišjo privolitev carice Katarine Velike za vzdrževanje gledališke in koncertne hiše. Bolšoj je svojo prvo zgradbo dobil leta 1780. Obnovljena zgradba gledališča je bila leta 1856 zgrajena kot popolnoma nova in bistveno večja zgradba, tako da so v novem gledališču v visokem 16 stropi lahko umestili več kot 2300 gledalcev. Novi Bolšoj je bil svečan odprt 20. avgusta 1856 na dan kronanja cesarja Aleksandra II. Z Bellinijevo opero Puritanci. Bolšoj je, ne glede na vse težave, uspel preživeti oktobrsko revolucijo, obe svetovni vojni in razpad Sovjetske zveze. Glavna gledališka zgradba je bila že večkrat obnovljena. Zadnja obnova je bila temeljita
leta 2005 in je trajala vse do 2011. Gradnjo katedrale svetega Vasilija Blaženega je leta 1552 naročil ruski car Ivan IV. V spomin na zavzetje mesta Kazan in zmago nad Mongoli. Po načrtu arhitekta Postnika Jakovljeva so jo gradili med letoma 1555 in 1561. Štirje od skupno osmih oltarjev so posvečeni cerkvenim praznikom, na katere so vezani ključni dogodki kazanskega pohoda. Eden je posvečen Sveti Trojici, ker je po neki legendi na tem mestu že stala cerkev posvečena Sveti Trojici. Po eni od razlag cerkev simbolizira nebeški Jeruzalem, to je nebeško kraljestvo, katerega zidovi so ukrašeni z dragim kamenjem. Po drugi razlagi pa so stavbari poskušali zgraditi cerkev identično cerkvi Vlahermi v Konstantinoplu. Tam naj bi se zgodil čudež, ko se je sveta Marija prikazala vernikom med njihovo molitvijo za odrešitev pred Saraceni in si svojim plaščem zaščitila ves krščanski svet. Na skupnem temelju bodoče edinstvene cerkve, kjer se nahaja tudi kripta, so gradbeniki najprej zgradili 9 manjših cerkva ter jih povezali z galerijami in prehodi. Zanimivo je, da so v 16. stoletju kripto uporabljali za hrambo carjevega denarja in prihranko bogatih meščanov. Fasada daje videz, kot da je cerkev zgrajena iz opeke. Po požaru 1595. leta so cerkev ukrasili specifičnimi kupolami, ki so postale raznobarne šele v 18. stoletju. Zgradba je dobila svoje drugo ime, cerkev Vasilija Blaženega po svetem Vasiliju, moskovskem Jurodivu. Ta je imel poseben preroški dar. Predvidel je, da bo 1547. izbruhnil požar, kar se je zares zgodilo. Uničena pa je bila skoraj tretjina Moskve. Sveti Vasilij je življenje preživel v zdržnosti, celo brez strehe nad glavo. Po smrti je mašo za dušnico zanj vodil metropolit Makarij, krsto pa je v povorki nosil car Ivan Grozni skupaj z bojarji. Cerkveni zvonik še danes deluje, vendar je od številnih raznovrstnih zvonov iz 16. stoletja ostal le eden. Ta še danes v našem času prinaša zvoke 16. stoletja. Katedrala iz rdeče opeke se svojimi barvitimi in čebulastimi kupolami predstavlja ikonično podobo Moskve in Rusije. Njenih 8 kapel je zvezdasto razporejenih okoli osrednjega zvonika. Vasilska ploščad je ozemlje pobočja katedrale svetega Vasilija, ki se razteza vzdolž obzidja Kremlja vse do nabrežja reke Moskve. Uporabljali so jo za različne preditve poznih 80-ih letih, ko je Rdeči trg ostal zaprt za take preditve. Rdeči trg je najslavnejši in hkrati osrednji trg v Moskvi. V dolžino meri 695 metrov, širok pa je 130 metrov, ločuje pa Kremelj od stare trgovske četrti Kitajgorod, kitajsko mesto. Od leta 1991 je uvrščen na UNESCO seznam svetovne dediščine. Trg je nastal na ukaz carja Ivana III., ki je leta 1493 ukazal podreti vse stavbe na prostoru današnjega trga, da bi zagotovil varstvo pred požarom svoje rezidenci Kremlju.
Sprva je bila na tem prostoru osrednja tržnica, sčasoma pa se je začel uporabljati za svečane dogodke, po čemer je ta trg še znan danes. Tu se odvijajo najbolj ambiciozne zabave prestolnice, zlasti koncerti svetovnih zvezd, ki gostujejo v Moskvi. Tako je tudi danes. V času Sovjetske zveze je bil trg priča vsakoletnim vojaškim paradam, na kateri so po obletnici zmage druge svetovne vojne Sovjeti svetu kazali svojo vojaško moč. Okoli trga so razporejene naslednje stavbe. Na severu stoji državni zgodovinski muzej, na vzhodu veleblagovnica GUM, zahodna stran je omejena z zidom Kremlja, na jugu pa stoji znamenita katedrala Vasilija Blaženega. Državni univerzalni magazin, okrajšava GUM, je največja veleblagovnica v Rusiji in ena največjih na svetu. Nahaja se v osrčju Moskve na Rdečem trgu nasproti Kremlja in Leninovega mavzoleja. Gradnja GUM-a se je začela leta 1883 po naročilu carja Aleksandra III. Stavba je bila zgrajena v neoklasicističnem slogu, ki združuje elemente ruske srednjeveške arhitekture in nove strukturne elemente, kot sta jekleni okvir in steklena streha. GUM je odprl svoja vrata za javnost leta 1893. Leta 1917 je bilo v stavbi 200 trgovin. Po oktobrski revoluciji leta 1917 je bil GUM nacionaliziran in je služil kot tudi trgovina. Leta 1921 pa je dobil ime državna univerzalna trgovina GUM. Po Stalinovi smrti je leta 1953 GUM ponovno odprt kot veleblagovnica. V takratni Sovjetski zvezi je bila ena redkih trgovin, ki ni trpela zaradi pomanjkanja blaga, zato so na Rdečem trgu preganjali dolge vrste kupcev, ki so čakali, da kupijo tisto, kar potrebujejo. Pred razpadom Sovjetske zveze je bil GUM delno in nato popolnoma privatiziran. Bila je v lasti ruske verige supermarketov Parekriostok, maja 2005 pa je bila več kot polovica delnic GUM-a prodana ruskemu podjetju luksuznih dobrin Bosco Desilegi. Stavba veleblagovnice je dolga približno 250 metrov in široka 88 metrov in je sestavljena iz treh steklenih prehodov, od katerih ima vsak tri nadstropja, od katerih se dva uporabljata za prodajo. Ponudba je osredotočena predvsem na bogatejše kupce in turiste. Številne trgovine ponujajo blagovno znamko, ki je znana iz trgovin v Zahodni Evropi. Trenutno je približno 150 poslovnih dejavnosti. ...